Oh. En kužek, en tak mali zlati prinašalček. Kakšen bi lahko bil izziv? Koliko imen od 9 kužkov si lahko vaš dragi zapomni v 1 minuti? Mihi, kje si? Hov, hov! Kje si? Hov, hov! Ojoj! A ni luškan? Ojoj! Zapoje! Kje pa si ti cukrček? Joj, kot je lušan, no! Joj, buček mali, kaj sem pa si, jaz sem ti dal kaj zapiti. No, tukaj v bližnji soseščini imamo 8 njegovih bratov in sester, ki so že dovolj stari, da se odzivajo na svoja imena, ki upam, da jim kar pristajajo. In naloga vašega moškega ali moških, v tem trenutku, dokaj ne določimo, je, da si v 1 minuti poskuša zapomniti čim več njihovih imen in jih potem v minuti in pol ponovno nadeti. Sliši se simple, ne? Še kar simple, ampak ojoj. Ojoj, moj. Veš, kako se ženske raznežimo takole. Ponovno so nam takoj bolj fanti všeč. Pa. Pa. Koliko je bil pa lušten kužek, ne da? Ja. Ampak je ziv pa ni tako lušten, ne da? Ne. Ok, torej, koliko imeno 9 kužkov si lahko vaš dragi zapomni v 1 minuti? V tem primeru pomeni en žeton, eno ime. Maksimalna stava je 9 žetonov. Dobro. Lahko